Ja, lepo pozdravljeni v mojem imenu in v imenu približno 20 mladih dijakin iz gimnazije Novo mesto. Z njimi smo v tem tednu v okviru projektnega tedna pripravljali aktivnosti, ki smo jih danes v TUŠ centru v Novem mestu predstavili. Gre za dejavnosti, ki so usmerjene za kozaveščanju v zvezi z nasiljem na osnovi spola, spolne identitete in spolne usmerjenosti. Mladi so izdelali za ta namen svoje letake, fanzin in izvedli smo eno manjšo akcijo, performance, s katerim opozarjamo na pojav homofobije med mladimi. Namreč mladi so še zmeraj zelo izpostavljeni temu nasilju, gre predvsem za zasmahovanja, za straševanja, skratka diskriminacije pri obravnavi, pri enakopravni obravnavi in vrednotenju. Kako pa naprej, v planu imate še dve podobni prireditvi? Tako je, ja. To je zgolj prva v tem nizu. Vse pobude za te akcije so dali mladi sami. In tako bomo nadaljevali v Škofji Loki, na gimnaziji Škofja Loka, s podobnimi akcijami in prireditvami. Potem pa še z akcijo 25. aprila v Ljubljani. To je vse stopnjevanje do pravzaprav vrhunca 18. maja, ko je mednarodni dan proti homofobiji.